Danes bo žurka, Filip, danes bo žurka, danes delava koktejle. Ja, oddaja se reče vesela žlica, danes bo res vesela. Primarno oddaja ni namenjena alkoholu. Bomo delali tudi brezalkoholne koktejle, obe verzije. Ja, ja. Ti boš pil... Ker moja logika pri alkoholu je, če se že greš alkohol, vzameš čisti alkohol in pač piješ čistake. Ne? Ampak njena logika je bolj sofisticirana, če se že gremo alkohol, dajmo nekaj namešati, nekaj seksi, nekaj easy, nekaj to. Ampak jaz ne sem pil alkohola. Ja, ona je noseča. Ne? In zdaj boš ti pil. V bistvu bom jaz danes... Jaz bom brez alkohola, zdaj vam zamenjala. Pil za dva. Ne? Ampak po uvodni špici. Po uvodni špici, režija. Pomočnika imamo danes malo ljubšo žival, ugadeš, katera je to? Skaj sem bo rekla žival? Ne, pomočnik je žival. Jaz sem pomočnik v veseli žici. Ja, ne, zdaj imamo še enega pomočnika, odzadi tebe. Ne smiš gledati, malo ljubšo žival je? Nastja, ti si že zdaj pila, na kaj zdi predodajam pila, dej, prosim se... To so hormoni, Filip. Si želite kuhati z nama in so spore sestavine, dejva nas je začeti. Ne, kateri... danes ne kuhamo, danes mešamo. Mešamo, kateri je prvi koktejl? Prvi koktejl je džin kombuča. Ja, je tako. Potrebujemo en tak lep kozarček za vino, lahko kakšnega drugega. In potem potrebujemo džin, pa potrebujemo malincino, malinino kombučo, pa potrebujemo maline, pa led. To so te štiri sestavine. Če hočemo delati brezalkoholno verzijo, štiri sestavine, en, dva, tri, štiri. Če hočemo delati brezalkoholno verzijo, pa samo spustimo džin. Okay? Ampak mi bomo danes naredili alkoholno. In prva stvar, ki jo rabimo pri vseh koktejlih, je led. Led je fajn, da si gledate, kak dan prej zamrzen, da ga odkupite, kako vreč koleda, če imate kak dogodek, oziroma če imate družbo in bote delali koktejle. Ponavadi se napolne kozar vsak do ene tretjine. Si zdaj delal, Filip, ti sploh koktejle? Nisem jaz za koktejle. Jaz nisem. Tole imamo, potem pa damo 0,3 decilitra. Ampak, daj mi ti najprej sam, da nas kakšen je tvoj odnos do alkohola, a drugač velik piješ, tako nas skrivaj mogoče, kaj jaz ne vidim. Ne, pijem, veliko, zelo malo pijem. Torej, probaj zaživeti brez alkohola. Kaj pa recimo, kaj te razezim, a te kdaj mika, da bi se ga naluftala? Ne. Pač jaz pijem vse takrat, ko je dobra družba, pa spijem kak vinče, kak kokte. Zato pa z mano nikoli ne piješ. Zato pa ne pijem, zato pač ne piješ alkohola. 0,3 džina. Ja. Mislim, odvisno zdaj, koliko hočete pač imeti intenziteto same izkušnje kulinarične. Kako pa damo malo malin? Ja, precej smiselno. Potem pa nalijemo čez malinci. Kombučo, ne? Malinci na kombučo, z okusom maline. In ker smo že glih pri kombuči, ne? Velik, to je zdaj tak hit, velik se o tej kombuči govori. Kombuča je v bistvu fermentiran čaj. In zakaj se temu sploh reče kombuča? Je zato, ker je bil nekoč nek kombu, doktor kombu, ali nekaj tazga? Ja. In on je pol to patentiral in pol so da zraven še ča, zato ka ča pomeni, mislim, da je japonskem jeziku čaj, in pol iz tega je ratu kombuča. Kombuča čaj. Gre za fermentiran... Tako se govori. Fermentiran zeleni čaj. Evo, to je mama. A to že? To že. Ha, to je prvi koktejl. To je prvi koktejl. Ne, da gzit zugi, tu folk pije. Veš, pust. Vmes. Toliko o tem. Ja, nas je naprej, dejmo, ljudje gledajo, ljudje bi radi se ga naluftali, dejmo. Dejmo, naslednji koktejl, imamo... Poletje je pred vrati. Virgin Pina Colada, to je brezalkoholni koktejl, ki ga bomo delali v tem lončko za... Martini, ne lončko, kozarcu, se opravičujem. Potrebujemo pa naslednje sestavine in sicer ponovno spet začnemo z ledom. Ko smo želih pri ledu, moj prijatelj, ne bom povedal imena, dejmo reči Grega. Grega tudi se veliko leda kupuje, zato ker si doma dela ledene kopeli. Tako da led je tudi primeren za to, lahko dobite na kjer... A ni to Tom rekel, da dela? Sem rekel Grega, sem hotel ohraniti njegovo to hobije pa te stvari. On noče biti javno izpostavljen. A ja, okej, okay. Se pročujem. Tom, to nisem tebe mislila. Tom strojni Instagram. Ja. Led. Potem bomo pa dodali ananasov stok, 100%, en deci približno. Mene nekaj zanima na tej točki. Ja. A če... če recimo zmešaš vodko pa džusa, to je že koktejl. Džus, vodka, ja, sem... Nisto ne maram. Ne. A, to je že koktejl tehnično. Torej, če dve stvari zmešaš, je to že koktejl. Ja. Kako ima pa koktejl, a veš, kjer koktejl ima največ sestavin in koliko je teh sestavin? K
kaj me ne preizkušaš? To te stvari sem jaz, sem se pogovarjal z znanstveniki, pa to raziskal. No, 71. 71, kako se mu reče? Commonwealth. Bravo, Filju, kako si se dan pripravil na veselo ždico? No, da sam... Nisem, jaz sem pa sam trezen, nisem se kaj dosti bravo, ne, ampak pustimo do tega. Torej. Sem pa enega spil, sem slišal, da je nastaj noseča. Pa še enega, pa še enega. Divoti. Pa še enega. V glavnem, ananas, ananasov sok, led, tu smo pa zdaj naredili, da vam razložim. Mleko. Kokosovo smetano, kupiš kokosovo smetano za stepanje ali pa kokosovo smetano za kuhanje, potem pa dodaš noter, ne vem, koliko smetana smo dala, da ne bom kaj... dala sva to, kaj sva začutila. Pol deci kokosove smetane, potem smo dala pa zraven en deci ananasovega soka in smo ta zmiksala. Boljše je z kar z unim paličnim mešalnikom oziroma z unom ročnim mešalnikom. Zdaj ne bomo miksala zaradi tega, ker pol preveč ropota vdajte, da smo to že prej naredila. To pa dalje smo še zdaj zraven noter eno žlico kokosove moke oziroma nastrganega kokosa. Po višji. Ja, po kokosu. Tako lepo vama. Ok, in to bomo zdaj dali v... A lahko jaz nekaj obrašam? Ja. Zakaj imam jaz predpasnik? Sem dobil iz režije naročeno, da imam predpasnik danes. Čemu to? Te tako je. Ja. Evo. Takole, vidiš, pač point je, da se naredita takole po dve plasti. Wow. Bela, pa rumena od ananasa. Uh-huh. In potem ukrasimo to. Z ananasom. Z ananasom. Wow. Po želji lahko še potrosimo. Čak, kva se vidi, to je jogurt, to ni koksel. Definitiv, ti si sem jogurt. Počeli lahko potrosimo še s kokosovim čipsom, če ga imamo doma, da bo vse skupaj zelo lepo zgledno. In to je to. To je virgin pina colada. Če pa hočemo, a zdaj na žličo je. Ja, to se pije. Če pa hočemo, da je alkoholna, pa lahko damo že sam 0,3 belega ruma zraven, pa imamo potem pina colada alkoholna. Ampak mi da bomo danes, da bo za mene tale in bo dobra z alkoholna. Eno vprašanje imam za te. Ja, povej. Od vseh pijač. Ja. Alkoholnih. Ja. Pa če da jih ne mešaš, katera ti je najljubša? Alkoholnik, jaz bi rekla gin tonik, mi je kar dobro, pa kombuča gin. Tam če ne mešaš, torej gin. A ja, če ne mešaš vino. Vino? Ja. Kjer rdeča, bela? Pol suho, suho? Rdečo, pol suho. Rdečo. No, sam to, če ste hoteli kdaj impresionirati, Nastjo kot poslovnega partnerja in sam ne zdaj, naslednjem letu. Vina pošiljete, tako je. Ok, torej smo, že še enkrat sam ponovim, sestavine imate za vse koktele spodi, vsi recepti so za eno osebo, teda po pa sam prilagodite na to, koliko oseb želite. Torej imamo pina colada, brez, kaj delaš? Padlo je. Pa ne z rokami prijemati, Filip, ja. Malo kulture. Gremo naslednji zadnji koktejl. Zadnji koktejl. Imamo pa, da nam kaj narobe povedal, moram imeti zraven za sam zihar. Aha, mango rum cooler. Čak te iz režije, me sam nekaj sporočajo. Ja, preveč govoriš, so rekel danes, lahko še jaz no povem. Ne. Ok. Danes sem pač lihtek, da veliko govorim. Ja, okay, danes, ja. Za ta koktejl bomo pa rabili nekaj za pomiksati. Hmm. Tole je tale napravica, posodica za koktejle. Če nimate, pač date dva kozarca skupaj. Bo čisto, ok. Daj mi uno merico za 0,3. Tam ne, le. Imamo 0,3 belega ruma. Ja, ja, to je... Ja, let še morda. Vedno let. Te treba povohati, če je zadeva prava. Drugač pirati so v filmih pil rum. Sam povem, to ni bilo napisan sicer. Ja, ampak oni so pili v navadno rum. Aha, ta pa je drug rum. Ja. A, let. Ja. 0,3. Ja. Belga ruma, ja. Potem pa dodamo, pazi zdaj, pol deci svežega pomarančnega soka. To smo stisnili na pomaranča. Uh-huh. Tole pa da zdaj razložim. Tule je pa en deci freshi manga. Uh-huh. Freshi mango je malincin nov izdelek in sicer gre za tako zdrav napitek, osvežilni napitek, samo iz dveh sestavin in sicer noter mango, pa eritritol za sladilo in to se zmeša, pač ena merica se zmeša z 2 deci vode, ima tako svežilen poletni mango napitek. Tukaj noter sem pa v bistvu v en deci zmešala eno merico, teda malo bolj močen okus, kaj se ena merica na 2 deci zmeša. Teda deci vode, pa ena merica freshi manga, tu noter. V bistvu je freshi z okusom manga.
Ja. Se... Fresh je ime napitka, ja. Mango je pa zdaj okus, ker lahko da imeš še te druge okuse, ja. Imamo zdaj fresh mango, pa bomo, ne vem, fresh malina, se veš, ne? Ampak zdaj fresh mango. Mm-hmm. Okay? Fajn. In zdaj to, in zdaj pokrijemo. Da, to moramo fajn nabiti. Kar uporabo, so to nasilje, kot filter, nastra. Zmešamo, kot pravi oni. Ja. Ali? A boš ti probal? Ne. Sam, mislim, tako, počutim se izključenega iz današnje oddaje. Jo? Ponad me več vključuješ. Ja, danes, ja, pa, danes na mojemu področju, veš, danes na mojemu področju in mi zelo, zelo mi sede. Podamo še pa malo leda v kozarc. Koktejl je vedno fajn, da imate veliko leda, ker so res bolj okusni potem. Ampak morda je pa istočasno paziti, da se vam ne ta led preveč raztopi potem noter, ker potem pa rata stvar tako imenovana vodena, oziroma pač preveč blaga stujko. In med tem, ko Nastja tole dela, ne, mogoče en vic z moje strani, ne, tak nosečniški. Ja. Ja, ne, mogoče reč ne. Dobil sem dobil namig tukaj iz režije, da mogoče boš, da ne. Torej, to ja. Si naredila, ja? Ja, malo ledaš, da bo polno. Ja, da bo polno. Tako, tudi ta napitek lahko naredite brez, tako, ki lahko nabrite, naredite brez alkohola. In si se sam zmešam v tem freši mango, en deci, pol deci svežega pomarančnega soka, led, pa je to zelo svežilni napitek in na koncu dodamo še zraven samo svežo meto. Eno slamco boš dal. Ja, absolutno, to je moja naloga. Takle, dajmo. Še malo mete. Katero si že želiš? Jaz mislim, da bi tukaj črna pasala, ljubezen. Kaj pa ti misliš? Ja, dejma, okay, črna. Super. Evo, takole. Imamo tri koktejle pripravljene. Koktejli so res tak hitri, dobri, vsi smo jih veseli, lahko so brez alkoholi, lahko so alkoholi, vedno poželi. In tudi, če kdo ni vesel, pa kaj ga spije, postane... Je bo je zihar vesel. Vesel, ne? To je to. Še posebej, če spije vse te tri. Ja, a bom jaz zdaj to kaj degustirala, ker mi je morala na koncu... Ne, ker mi je morala poslikati to. Ja, ampak na koncu daje mi dva morva v cen... Veš kaj, veš kaj? Ja, daj ma vsak en šluk, en šluk, jaz lahko itak sam tega, ti pa daj ta dva. Veš kaj, jaz sem v bistvu tudi naredil tečaj za somelijeja. Ti nisi nič naredil, pa jaz lahko po vonju ti povem, kakšen bo. No, daj ti probi ga na slamcu. Tale je dobro. Ne, probi ga na slamcu. Nastja. Sam da najprej, da najprej boham. Filip vrač ne pije alkohola, sem to moram povdariti. Ja. Ja? 9. Wow. 9. Jaz zato pomaranče, ko imaš rad. Zdaj pa še tega z malino kombučo probi. Ja? 9,5. Wow. Ja. In pa tega. Unik ne smijem. Oh, 10. Vrhunski jaj. Je, ne? Ja. Ja, super sem to danes naredil, se ti ne zdi. Danes pa so res odlične. Tale vdaja se mi pa danes zelo dopadla. Večkrat mogo kaj tako zanimivega delati. V redu, a potem pa, dragi gledalci, lepo, da ste bili z nama. Recepti najdete spodaj. Če boste lahko podajal daljše kakšen komentar, če ne bo šlo vse počes poprek, ga dajte napisati. Veseja bova vaših feedbackov. Mogoče, če nam napišete, kjer je vaš najljubši koktejl. Mi? Ja, naj napišu, da vidimo, pa lahko pa še da, kaj, a veš, narediva. Kar narediva. Recepti kar spodaj v komentar. Ja, in morda za danes bi to bilo to. Tako. Sedaj pa prosim, če greš, ker jaz moram tole spiti. Najlepša hvala, lepo zdrav, veseja žlica.